Vatikan je bil na 29. nedeljo med letom v znamenju treh papežev. Papež Frančišek je za blaženega razglasil papeža Pavla VI., temu pa je prisostvoval tudi zaslužni papež Benedikt XVI. Pred več tisoč ljudmi je bil papež Pavel VI. Vpisan med svetnike. Z našo apostolsko oblastjo razglašamo, da se častitljivi božji služabnik Pavel VI. Papež odslej imenuje blaženi. Kot običajno se je tudi tokrat o beatifikaciji na pročelju bazilike razkrila podoba novega blaženega, ki na množico gleda z ljubečim nasmehom. O tem velikem papežu, o tem pogumnem kristjanu, o tem neotrudljivem apostolu pred Bogom danes ne moremo, da ne izrečemo tako preprosto, tako iskreno in pomembno besedo. Hvala. Hvala ti, naš dragi in ljubljeni papež Pavel VI. Hvala za tvojo ponižno in preroško pričevanje ljubezni do Kristusa in njegove cerkve. Papa Pavlo VI. Grazie. Grazie per la tua umile e profetica testimonianza di amore a Cristo e alla sua Chiesa. Pavel VI. Je resnično znal dati Bogu to, kar je Božjega, s tem, da se je z vsem svojim življenjem posvetil veličastnemu, a tako težkemu, svetemu prizadevanju, da nadaljuje v času ter razširja po zemlji Kristusovo poslanstvo in ljubil ter vodil cerkev tako, da je lahko istočasno vsem ljudem ljubeča mati ter delivka zveličanja, je še dejal papež Frančišek. Pontifikat blaženega Pavla VI. Je trajal 15 let, v tem času pa je obiskal 19 držav na vseh petih kontinentih. Vse do svoje smrti leta 1978 je bil eden najmočnejših zagovornikov miru in obrambe človekovega življenja. Njegov god se bo obhajal 26. septembra.